Sej, ajde, ko poješ me unija od tun. Ma ne pol, koša fol da je koša fol. Ta cesta proti soncu, ta cesta proti... Let's go! Dobar dan, dobrodošli na zajedno ovaj epizoda Člani. Po naših statistikah smo number one podcast u Sloveniji. Poprosim. Tim je delao anketo. Tako, in je na redu da... Ne na redu, je ugotovio da smo number one. Tako. Bomba. Jure, koga imamo danes na temu number one podcastu? Danes je z nami zelo, zelo pričakovan gost. Tako imenovani bolani doktor, ali Drill, ali Andrej Bučar. Kje ste člani? Kaj si ti vse, reper? Ja sem... Ustvarjalec? Ja, reper, tekstopisec, tudi producent. Sice zadnji čas se malo manj produciram, a sem naredil tudi dosti bito in to zase in tudi za nekatere druge. V glavnem, ja, bolj ko ne artist. Veš, artist. Ono, ja, artist po mojem. Hip-hopper. Top. Koga imamo še danes z nami, tle, Jure? Danes imamo z nami še mene, Jureta, in Jure. Imamo tudi našega Mateja. Dobar dan. Tako. Yeah. Tako. In, kaj zdaj, Drill? Ste dobro. Ko je bil kje tvoj teden, kaj si kje lepega delal? Ta tedna, včeraj se šel snemati spot od Smirbeta iz La Bagre. Smirbe. Ja, Smirbe La Bagre, on je malo jače motherfucker iz Ljubljana, Rakova Jelša, reprezent, pozdrav Smirbetu. Snema spot, u bistvu on in Čiro snema ta spot za Stoko iz Zagreba. Snema je u bistvu neka komad, oziroma skupek komadov za neka kolaboracijski projekt od Stoke u bistvu. Ne. Rima, Rimi, Griza Rep. Evo. Lepo. Zanimivo. In kaj si tudi ti gor ali sam pomagal? Ja, veš kaj, rabu je ekipo tipo od zadaj, da je malo zapolni kadar in to smo šli jaz, Ringe, Marco, Aksel, smo šli gor malo mu stopit pred kamero. Bomba, kaj, to pa je tudi to. Včeraj je bil ponedeljak, drugače za vikend. Sem imel ta vikend, sem imel fraj. Neki mi je odpadlo, mogu bi biti u Zagorju. In je neki odpadlo in to smo predstavili na november. Drugače pa akcija vsak vikend. Kaj, koncert je bil? Ja, koncert. Mogu biti predstavitev albuma. Pa kako to gre, čak je prosti razložiti? Ti ste album predstavil že 15.000 krat, da ja sve. Kaj, vsake mesto lahko narediš predstavitev albuma. Pa kaj, ni da ga enkrat predstaviš in pol ga samo furaš. To je kao predstavitveni koncert albuma v določenem mestu. Ampak ja, ne vem, recimo release, official release party je prvi. Ne? Aha, okej. Okay. Ampak... To je turneja, v bistvu, na kjeri se predstavlja ta album, tako da lahko reči. Okej. Sam, ti si eden izmed prvih artistov, ki je imel tudi turnejo svetovno v slovenščini, ne? Mislim, to sem nekaj zasledil. Evropsko. Veš kaj je pora? Nismo imeli prvo turnejo, ampak smo imeli prvi ba je isključno v slovenščini. Vsi so bolj pametni, ko grejo gor, razumeš, si pripravijo še kakšen angleški komad, jih toko da je malo bolj ustilo, da jih dokaj šteka, mi pač nismo imeli. Burke je takrat ful naredil za to, da smo skonektali se v bistvu z enim fantom, enim Benijem iz Groningena, na severu Nizozemske mesto Groningen. Stari. Ja, ful hod, tip je legenda. DJ, med drugim, ki nas je v bistvu pol nekako, nam je zrihtil koncerte po Nizozemskem. Ne vem, ne, 7 koncertov v Amsterdam, Groningen, Nijmegen. Kako je to zgledalo? Mislim, koliko folka je bilo tam? Ma veš kako, to je isto, kot da bi zdaj... Poravadi to niso bili koncerti, na katerih smo samo mi nastopali. Ne? Smo bili pač pred skupina nekemu lokalnemu tipu, razumeš, kot da ne vem, jaz zdaj nastopam v taverni in pred mano, ne vem, nastop še Masaja, Reta in zraven še neki, razumeš, kaj svem, Italijani, ki odrepajo 3-4 komade in veš, da folk bo unil. Če so dori biti, če je dobra neka energija. Bo vajbo, ja. Ja, ja. Vajbo zraven, razumeš, tako da. Mesti, da smo mi ful imeli to neko zagnanost, vaš ono, lačni priznanja in to. Prvo smo šli na eno, ki je bila samo Praga, Dunaj, Linz. Lepo. In to je bilo, mislim, da to, in to še podaljšen vikend, pa smo prišli Praga, Dunaj, Amsterdam, Nijmegen, Groningen, kje smo še bili, mislim, da smo bili ta Toynville, Francija,
To je evropska tura. Ne, 14 datuma je bilo, stok smo bili dvakrat u Amsterdamu, dvakrat u Groningenu, tko ful jako je bilo, svak dan koncert, otkrat se mi je prvi zgodilo i končali smo ga pa u Zagrebu, tipo, prišli smo, ne vem, iz Amsterdama u Zagreb i tam končali, kad smo imeli DJ-a Sabo, ki je bio Zagrebčan, ki je Zagrebčan. No, Forte. No. Koliko folka je tipo na takih koncertih? Ma je bilo, ne vem, 120 ljudi, veš, ono tako, okay. Neki MKC plac, razumeš, ampak smeh, ono, tipi, ono, ne vem, ja se spomnim, sam imao takrat album Tramontana Besed, in vem, da sem pred začetkom komada rekao, ne vem, this song is called The Storm of the Words, in oni su bili, ono, okej, da čujemo, in pa, veš, komad neki hitro repanje, in valda, folk je, ono, umišljao, okej, okay, ta yeah, neki yeah. Storm. Tako da je bilo škar smeh, meni je bilo, mislim, boko ne je bilo nam smeh, veš, International in to. Nafilali da je nas prišao. U svakim koncertu se našao nekdo ki je tipo, ne vem, Slovenec, Hrvat, Bosanec, ovo, ono, veš, vedno je prišao nek... Nije štekao tu i... Kao, zasledio sam na vašem profilu da ste tu, vozio sam se 2 ure, ne vem, ono, veš. Forte. Je bilo tu i par takih, in to, prenesli rakije, in to. Pa će res takrat, vantije sam se res odločio da, ono, to je to, ker hoćem delati u lajfu, to mi je bilo pravo. A takrat je bil ta aha moment za te? Pizda, tako potrdite u malo... To je bilo ono, ja. Ja, ko ti ki si bio zdaj u Kanu, ne? Bolana iskušnja, razumeš nekako u toj svoji stroki si, ne? I ko poštekaš da... Prvi tak experience, to je. Ja, je full hudo, ne? I ja sam takrat, pa će res s temi fanti, tu i Smoke Mrdeljano je bio s nami. I, ne vem, stari... Kaj je bila zarečena taka štorija iz te turneje? Ma štori je ful. A se si ful. Na podcastu tle čas za kašno povedat. Tako neki zdaj da bi pravo ono rekao, ta je bila smešna. Ne vem, ful ih je bilo. Ne vem, meni smo recimo enega iz Brooklyna, enega reperja, Will Deluxe, se kliče African American, ali kako ne rečem, črnec, ful hud reper, živi u Osaki. To je japonska. Ja. In je šel z nami, Enjiro, mislim, on je imao misli 2 koncerta tudi z nami, in je šel na te after partije naše in ono tipo je bila prav se mu je videla ono čim prej da konča, da se vrne ono nazaj, ono crazy Balkan people, ono. A mi, razumeš, mladi ljudi, ono se je dogajalo svašta, razumeš. Gde je bilo to? Koliko let nazaj? Ja sam to, još da je bilo to 2015, 2016, mislim da konec 2015. Dobro. Zima 2015. Mam na YouTube-u, če kdo hoće pogledat, Avantur se je klicalo to, Avantur. Tipo vlogić. Komora, mislim da je. Je kao vlogić, ma tako ful, malo mutavo narijeno, ja sam hodio dati svaku stvar, svaku križišća, takrat notri, raja, ne vem, 40 minut, razumiješ, i ono, malo dosadno rata u mjestu koje odete malo skipati. A si sam u sve na redu zeditao i to? Ja, nažalost. Se poznao, ono, da je tako, sam je rekao, ta DJ, rekao, pišu da mogu si malo krajše narediti, ono. Pa dobro, evo, dokumentart. je pa neke kar lahko pogledam in sam ono, za trenutek sam tamo. Čekaj, ma ti si, koliko letnik je? 29? 21. 21, ti si zdaj 31. Opa, ja. Kjer ga? 4. Evo ti. Jaz sem zdaj konec septembra, 26. A, okej. Okay. Čekaj, ti si pol strelec. Tehnica, aha. Pježja. Tako. Ti? Jaz sem 28. marec. Jaz sem Oven. Oven? Aha, okej. Ti poznaš kaj se kaj na te stvari, ono... Pa... Jaz in Masaja smo rekli, da smo ono ful podobno, ono... Okay. Ja, mindset. Podobni, ja. Malej, nisem nikoli neki ful dajo temu pomena in poudarka in to, ampak par stvari... Je res. Čas, poštekaš... Ja, je res, se strinjam. Mogoče pa je neki na temu, ne? Zodijak. Zdaj smo bili mi u Veneciji, jaz in Luka, in mene kliče ona en dan prej, jaz sem gledal tvoj horoskop, vem da greš u Veneciju, ba je, se boš zaklepetal z enim pomembnim tipom, ful boste debatirali, ful uspešno. Ne. S tipom smo podpisali pogodbo in nas je predstavil tako njegovim članom investitorjem. Okej, ja to mi je rekla Masaja nekaj. Je pač ono, šneh, vidiš, ne. Fuck. To je to, ne? Fucking horoskopi, ben ti. Dobro, se vredno ni samo horoskop, ne? Ja, ampak, ja. Zvezde neki, ne, mogoče, valjda to res neki upliva, kaj je, veš, ono. Ja. Neke malo jače stile, ki jih mi ne poznamo. Pa če ne, ti si tako okej v teh manifestacija in vse to? Stari moj, iskreno da ti povem,
Po mojem je neki na temu, ono, veš. Ta energija ki jo daš, ki ono, kaj ti verjameš in to, koliko dvomiš u sebe, po mojem ima malo, ali pa tu i dosti upliva pri temu kam te pelje pot, ne? Kam imaš možgane usmirene, ne? Ja, stari, se mi zdi da to da verjameš vase in da misliš da ti bo uspelo in da manifestiraš te zadeve in pošiljaš dobro to vibro u vesolje, kaj se mogoče pa res neki naredi, ne? In kaj, zdaj, če se peljemo naprej, kaj je tvoja ta formula za uspeh, kaj bi rekel, za tvoj uspeh? Aha. Pa ne vem, še vedno ne vem, veš, ono, ker v moji glavi jaz sem še vedno delam na temu, ne. Uh-huh. Uspeš po mojem resku si, ono, kaj, sem, ko si tariš in se obrneš nazaj in rečeš, ok, res sem naredil to in to, ne. Jaz sem zdaj pred sabo še toliko stvari, ki hočem narediti, da še nisem uspel v teh zadevah, ne. V nekaterih sem, nekaj sem dosegel, nekaj pa še nisem, ampak v mojem ful pomembno je to, da ti verjameš, ne. Verjameš v sebe, verjameš v svoj plan, to je neka po mojem formula, ker se mi zdi, da to, čim ti podvomiš v sebe, pez, ne vem, se mi zdi, da kot da daš oni prvi korak proti temu, da boš failal, ne. Mm. Kaj sem, se mi zdi, da moraš imeti to res veru v sebe. In kako si ti postavljal? Ok, ti zgleda, da imaš neke cilje postavljene, kaj to si si vzel čas, ali to sproti si delaš, ali kako to narediš? Zdaj ne vem, veš kako, dosti teh ciljev je izhaja iz mojega otroštva, za reč, ne. Mm-hmm. In veš, da takrat si po mojem nisem vzel čas in neki preveč kalkuliral, ne, je bilo po mojem resu napristno, kaj si res želim, ne. In dosti krat sem tako že razmišljal, po mojem dosti folka strmi k temu, da bi v bistvu impresionirali mlajšega sebe, veš ono. Okay. Ja, ne vem, da ko si pomisliš, ne vem, pizda realno, ne. Yeah. Jaz, ko gledam, ko sem imel 10-11 let, ko sem začel repat, da bi meni nekdo rekel, da bom imel z določenim temi komade, ki jih imam, slovenskimi legendami, slovenskega repa, da bom nastopil povsod po Sloveniji, da bom imel toliko albumov, ovo, ono, bi si mislil, kaj res, veš, for... mogoče nekatere stvari, ki sem zdaj samo umevne in jih niti treba tu in tam se mogoče zamisliti in preštudira tu na tu i kaj si dosegao, ne, tu i ti se recimo možeš reći, ne, ti se leto, ono, kan, festival, ono, veš, to stvari ki ih ne bi po mojem niti približno mislio da se lahko zgodio par let nazaj, veš. Sej to, mislim, pomislim vedno na to, se spomnim prvi letnik sretne faksa, uh-huh. ki sem šel na Univerzo film uh-huh. u Novi Gorici, in pravo sem si rekel, ono, prvo noj spomnim pizda, evo, to je to, to je zdaj ta live, a takrat, ono, nič od nič. Ja. Še nobenega filma sem rekel pizda, zdaj se začne. In da bi si takrat rekel točno to, pač, ono, fuck, lekaj boš čez 3-4 leta, ja. Fuck. Škira motivacija bi dobil takrat. Da bi ti nekdo lahko tako rekel, ej, sam da veš, čez 4 leta boš. Samo, kaj mišljate, ne bi to zjebalo, pizdar, ja. Po, en bi dobil takrat še bolj. No, mo. Misliš? Ja, ker je nek... Pa neko potrdilo da, ok, dej, kulje to, veš, dosta krat si uno oklevaš, piti kada kupim to, kada grem tam, kada naredim to. In lih dvom da se to lahko kaj zajebe, te mogoče okleva. Ti zanimivo, ampak vse meni je to, to sem že povedal stokrat, sem bil pri šlogerci v prvem letniku tega faksa. Aha. In eden, kar mi je pošlogila, ženska je vedela vse o meni, ma. Vse, kar še zgodilo, bo zgodilo, lih tako za potrditev, ki ful folk to ne verjame. Eno teh šloganja je bilo, da mi tako rekla, kaj si imel kakšnega brata, sestro, imaš? Sem rekel, ne. Je bil kakšen pred tabo? Rekel, ne, ja sem prvi, eden in edini. Ja. Tako gleda one črte, ma si ti fiks? Fiks, vali? Fiks, moji se sporočili in čez eno leto so imeli mene. Ma tle ne piše, tako ma dobro, če ne veš, gremo naprej. Kaj imaš še kakšnega brata ali sestri? Ne, jaz sem povedal pač to mojim doma vse, kar mi je povedalo. In moj... stari je rekel, da ima drugo. Ne. Pač legit so rekli, pač nismo ti nikoli povedali, ker si bil pač premlad, ja, da je moja mama imela miskerič. Ja, sem izdela, da bo nekaj tako, ko si začel govoriti svašta. Pač, uno, član, ko ti to ona reče, jaz še nisem imel pojma. Si misliš, da, na? A vejo, kaj je bilo, ali ne vejo? Ne, pač miskerič. Še da ustraja po temu, pa... veš, da je sigurno, da ve, to ti proner da, ono, feeling fakt. No, in ta šlogerca mi je rekla po končanem faksu, mislim, pač ob zaključku faksa,
boš spoznal nekoga in tvoja karijera pač se bo povspela ful visoko in pač zdaj kan je konec tretjega letnika sem jaz, spoznam okay. te Italijane in to in pač Šmen. To je meni dalo ta zagon skozi cel faks, da ok, faks, imam dve leti, imam še eno leto čim več delati, ker pol moraš biti pripravljen, ker nekaj prihaja. Ja, ja, bravo, vidiš. No, evo, vidiš, ti si že imel nekako na pol to stvar, ne, kot smo pregovorili, če bi ti nekdo povel, ne, njemu so dejansko poveli, samo ja, njemu ali bar ja. Ne. Pač, mega, lej, samo dalje. Tle, jaz tako gledam to, ne. Če ti boš vedel, da sigurno bo neki čez dve leti, kaj miš, da bi delal enako trdo? Vsak, mogoče ti, ampak ne bi moj vsak delal enako trdo. To imaš prav, ja. Lahko da te uleni, lahko je ja, sej bo, ne, čez dve leti bom, ne, in ne bi delal nič v to smer. Ja, sej to pač vsi pravijo, ne, uspeh in vse je pač sreča in talent se združi sta in to je uspeh. Ma ne, jaz mislim, da sreča in trdo delo. Vse, vse. Trdo delo, po moje, je najbolj pomembno. Tu je sreča, je tu je talent, ne, tu je ta ja. Predispozicija neka, ne, če imaš to ali nimaš, veš, tu je, veš, kako je to, ne. Vidva, recimo, za ta podcast, če nimaš, recimo, dara, govora i malo retorike in to, džaba sreće, tale, trud, vse, veš, zna bi da ti nikoli ne bo to šlo tako dobro da bi lahko to delal, ne. Tu da, malo, školu, malo mora biti, ne. Pri komediji da ne govorim, razumeš, če maš, ali nimaš, je ful na temu. Gdje je ta neka predispozicija, kašno maš, če si, če maš malo talenta, ampak valjda, ful foka ima talent, pa ne naredi truda, ne? To, in to ful foka da vidi. Te stari, res so dosadni. Sa si ga dobro, ne? Celi smo mislim, popikani. Ja, mogu bi me tu ne palčki. Palčki. ne moram reči, je bilo ful jako, ki si bila zita kaos od Kana. Sem bil na Radio 1 in član Drills, nemo, a, lega člana na radiju, ko še mo na obala. Ja, ja, ja. To je bilo prejako. Ja, je bilo smeh, ki smo bili, bili tam u temu našemu nekemu ghetto workout platu. I tko imamo nek radio, ono imamo drugo za psušiti, ono ti nek radio stari. Tako čujemo, čak i malo kad ni to. Ali ih jedan dan prej sam gledao, vedno sam gledao ni tvoj podcast ki ste naredili prvo kako ste prišli nazaj. A, ja, s cijelo ekipco. Ne, s cijelo ekipco, mislim da ste bili, pa bi u feko, ali... Ja, pa cijela ekipca je bila tle, Feko, Luka aha, in vsi, aha. Ja, bravo, bravo, to je bilo, ja. Ja, to je bilo. Ali si bil samo ti, ali si bil samo vi dva i si neki povedal da... Ma ne ve, možno tudi. Ma on je po moje... Bilo, ne? Lej, dosti smo to omenjali. Ta enka je ostakrat. Ja. Una enka, okay, okay. Ki je bila tle. Nema svake čas, to je. Tu i ko sem pogledal to, skreno ti moram povedati, ja, kako kvalitetno. Kašan ti je bil? Ma bolano, stari, tko, ne vem, prav se vidi da imaš uno... Prvo se vidi, kot se breku, talent se vidi, ono. Se vidi, ok, ta tip bo naredil še dosti hudih stvari. No, no. Če, watch to, out, watch out. Ja, watch out, motherfucker, razumiš? Čakaj, zdaj še moramo, ne, pač, tle ful jako, ki se portamo eni drugi, smo bili na tvojem releaseu na študentu. Hvala. Je bilo ful jako, sem te prvič videl uživo, pač okay. To je, morate iti vsi fucking check, neče imate priliko. In med vsakim komadičom, ne, valjda malo koša, kostike, vse štima, ne, yeah. In tle jure dvometrski, tako, ki si drill, član ustavi, olejte člani podcast, jure Rimanić, moj fucking člani. Vale, ja, me moraš me ta nekako sproščen, veš, odnos. Ne, jako, tako, jako. Čim si ono neki naštudiran, po tem komadu rečem to, po to, ni to to, ne. Viš, kaj je bilo meni, tako, želim, najboljše vsem. Ma imam eno kolegico, ki se tako na smrt skregala z mano, še zdaj ne vem zakaj, in je bila na unem release partiju. Okay. In smo se samo pogledali, smo se, in ona vem, da je ful velik fan tebe, okay. In je bilo meni ful tak moment, član je pozdravil mene in Jurota in pač uno, in ti si se skregala z mano, lej. Če je bila dobra, ne bi... Ti si kaj še dal kaj izrihtat, nema, lej, lej. Kjer Štrgić. Ja, pač ta je bila huda. Ja, nema, veš uno. Tam ja, valjda vas bom nekako potprl, če dela ste to, če dela ste dobro. Tu je, veš, ful malo ljudi dan danes nekako dela neki kreativnega. Ja, ja. But... Koče ne tako malo, ampak malo kvalitetne neke kreative, razumeš? Ful ljudi jednostavno samo scrolla čez life in to, se jebi ga, ono, mogoče ima kakve druge cilje. Mogoče dela još šolo, mogoče s športnikim, mogoče ovo, mogoče ono. Ne, ampak... Veste, štekam, jaz ful cenim to kreativo. Yeah. Pač, ne vem, jaz filme, naprimer, ki sem v temu, cenim po kreativi in koliko me zabava. Ma tudi, če je drama, samo pač, da je kreativno. No? Tako. Bilo kaj, komadi, tudi zdaj kar del, sem snemal ta teden jaz pot od Masaje, pa se vidu, ja, bravo, kreativno, pač le ta kreativa ja. Vržete na rit.
Lepa hvala, Drill nam prinesu CD, vsi čeknit, link v opisu. Jaz imam avto od mojega starega in ima tako polno CD-jev, Nickelbacka in country songov. Okay. In samo to poslušam in sem vse že poslušal in zdaj bo prišlo to pravo. Dobro, Nickelback tu ima kakšne hude. Ma dobri se, dobri se. Dobri se, Nickelback. Zdaj pa ne, vem, da si ti je naš gost, ampak žal, Drill, to je naš podcast. Moram zdaj še jureta malo, ko je bil kaj tvoj teden. Moj teden, evo, moj teden je bil spet full produktiven. On zdaj priča produktivno, sviš, ko pridem stvari. Ne, jaz se full trudim vsak jutro si dan splanirati v nulo, pač. Okay. Zdaj danes sem tudi malo sfejlo, ki sem zamudil 4 minute sem. Minutko. Ne, sem pravo stisnit še fitness vmes in sem se malo zavlekel na cesti. Ampak ja, no, uspelo mi res narediti enormno stvari, pač. Res stvari, ki ne bi naredil drugače nikoli, ne? Če si ne bi jutro vse do napisal, zablokiral si vsako uro, ne bi naredil nič. Prav tako, po urah. Po urah, ja. Se to sem kot tudi tebe malo vprašati, kaj ti tudi si recimo planiraš dan ali greš bolj with the flow? Se za dan, ja, tu in tam, valjda, ko imam določene stvari, ne vem danes recimo, ki imam to, sem si valjda malo splaniral in to, ampak bolj ko nemam te to do list, veš, kao, zrihti to, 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 to in to in pol, ne vem, en dan mi uspe ful pričrtat, par dni mi ne uspe nič in to. Ampak moram povedati, da zadnje leto mogoče sem malo bolj tako pridem glede teh stvari in, in bolj ko ne so to stvari tipa bukiranje, ne, raznih koncertov, rihtanje, mogoče raznih fotoshoot, teh video šutov, spotov, kakšne tu i, ne vem, sponzorske zadeve in te fore, ne, bolj imam te opravke, ne. Pa ti si on board vse, mislim, kaj nimaš kakšnega menedžera, ali kaj, kako to gre? Imam enega, ki mi pomaga, kar se tiče teh pravnih zadev, koje treba malo bolj to črno profi, na belem, jo. Ja, malo bolj profi narediti in ko se jaz še malo lovim, Marko Kotnik, Sicirus D.O., ful uredu mož, mi pomaga že zadnjih, ne vem, 4 leta, pri vse, on je tudi marketing agent, športni marketing, MČS, tudi meni je pač ful pomagal, kar se tiče marketinga in to, ampak evo le, zdaj to zadnje leto imam odprt SP. Sem videl komora del, komora del, ne, SP, komora SP, ja, seveda. Ampak, kar se tiče tega bukiranja, sem jaz vedno sam delal, veš. Okay, to je redko kdo, da mi je, da sem imel kadarkoli menedžere za te zadeve in z vse drugo tu je, ne, veš, tu je recimo full z video spoti, tudi za bancije, ki delamo dosti sami, jaz in brat, ne. Stari, una mečka, una spotu je, kaj imaš SL 500, kaj je že? Ja, kaj, 450. Fak, ko sem ga videl tam, sem ga šel prav iskati, da bi si ga kupil za poletje, stari. Kako je oni bolanej? Samo ono je Lorenzer paket, ali ko se reče. To še neka bolj fancy. To je tipo, ja, firma, ki dela... Aha, tipo Brabus. Ko Brabus, recimo, ja, Lorenzer. Pač malo... Ne, ono forte. Zabaj sem zjebil, je Lorenzer. A je, je, je. Ti bi rabo met enega tašnega, stari. Ja, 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 realno, realno. Koliko je 30 jurjev, je ne, sigurno, če je to dovolj, a ni, ne? Pa je, veš kaj, ta, jaz bi prav tega. Ja, ja. Zato, ker on je običan, je že bolj takšen ovalen, ne? Ja, ta je bil prav ono... Da, ima prav nek body kit, tak... Buljo. Ja, tak, malo zgleda ko te E30, ki je M. Ne, ki ima sprednji odbijač, ima bolj tako ošter, zadnji ima in ima one pune feltne, ne. Ja, ja, ja. Pa če res kroti. To je, mi smo recimo snemali gor proti padni Uniklan, ki je tako stari. In ono, greko nič. Veš kaj je, tle manjka meni na obali ene ceste ob morju, da lahko kruzaš po leti. To meni fali, bila je od Kopra do Izole in zdaj zaprto. Jaz se lahko greš še vedno, povoziš kakšnega kolesarja, dobro. Je. Jaz sem malo mlajši, tako da sem dobil izpit prepozno. Ne? Nisem še uno experiencev une ceste. Ja. Včasih je folk vozil po Titovem trgu, pizder je. Ja. To pa si ne znam predstavljati. Ja, ja, imaš pravda se daleč. Meni ta Rex nikoli ni bil, ne vem kaj. Tako. Manjka ene na našem op klifu. Dokaj nevarna cesta se mi zdi, da bila. Hm?
A tako malo nevarna cesta je bila, je bil ta reks. Ful onih dreves na desni strani, yeah. Oni škele, ful tako dokaj osko, se mi zdi, da tam je bilo ful nesreč, tako koliko se jaz spomnim. Ma tudi folk je bil ful bolj fuknjen včasih na cesti, kot je zdaj, se ma meni dobro, zdi. Ma to misliš? Ma fix, folk je delal ta, jaz spomnim, ten škofijak. Tle naš sosed, se mi zdi, da, da je šel na puna, tle dol so dirkali, se je zapocal en stebr, tle dol šel sosedu pred hišo, pizde. Razumeš, to zdaj folk ne dela več, pizde, razumeš. Istinjana so letavali. Ja, ja, tle so bili ludi včasih. Veš kaj, una cesta je zdaj lepa, jaz grem rad longboardat, ob sončnih zahodih je pa zato dobra una cesta. Zdaj, tam je pa nisem še šel, odkar je zaprta. Resno? Ne, ne vem zakaj, ne, se mogu biti. Veš, da je lepa. Čakaj, me s temi skutički greš lahko, ne, zipi. Po moje zipo greš lahko, zipi, ja. Jaz sta 25, kaj mi. Točno, ja. Furaš motor drugače, ali kaj? Kaj? Imaš kakšen motor? Ma nimam, zdaj že ful čas. Sem imel, veš kaj sem imel, jaz sem imel Brabota, či imen je Brabota. Brabusa. Brabota. Pjađo Brabus. Brabota sem imel ful let. Ja, čekaj, to je 25, ali? To je 50, kaj samo je na, na pedala, veš. Po nekaj časa je bilo... Nek čas se mislim, da je bila fora, da je kolo s pomožnim motorjem, če si imel pedala, vse ne bilo 50-ka. Ja, ja. 60. On je bil hud, ne? Imaš če avta in bravo. Ta, ja, ja. Bravo ima tudi vilce. Res ne. Suspension, ne? Ko se če amortizer, veš, on je cross variant. Ja, ja, ja. Je hud. Posle nekaj čas sem imel youngsterja, nekega flexerja in to, ma pisati, da bi si vzel mogoče neko runnerco. Ma, imaš spit za, nimaš spit za... Nimam, ja sem gledal, da se da narediti za 125 nekaj kao sam... 125 lahko narediš, ja. Ja, ono, 6 ur rabiš in tako. Tako, ja, toliko sem čuo... Čeprav ne 125, ki pizda... A, je dovolj? Ma ne vem, tako ko jih vidiš, on... Šta vam pizda, da te vidim tebe, on... Šta nima... Malo turno, ja. Dobro, proti pesnički, kaj sem, vse ne bi jaz ne bi nekaj letao, meni z motorjem letavati je tako, kaj sem, nimi nekaj baš... Ma sej, jaz sem naredil za neomejeno, ne, ki okay. Po 25, ne, in pač vozim skuter, on je veš 400 kubikov, tipa. Ja, ja, ja. Uno je tako, ne rabiš it hitro, ja, ampak je vsaj, veš kaj, je motor, je motor, ne, gre lahko, ne. Ja, veš, sem za neomejeno si mi nikoli ni dalo izdelati izpita, ne, zakaj. Sej ni, sej dosti. Zdaj s temi izpiti je itak, folk popada po šestkrat. Ja, ne, s te glavne teorije zjebane in to. Ok, ja, valjda, imel bi tako za poletje, veš, da bi imel in to. Vsako poletje me malo zamika in to. Polko gre mi imo poletje, yeah. Samo na ok, ne bom yeah, zdaj. Se ne rabiš, ja, pol. A zdaj ga li za kupič, mesece. Čekaš, ker zdaj yeah. Scene je ono boljše, če ga kupiš ono. Ma raj kupiš barkica, da je tam za izol. Maš barkica? Nimam, zdaj se lih pogovarjamo s kolegom, ki bom kupil neko zdaj hudo. Škaj, tu i to rabim da diti spit. A dobro, to je pičkin dim. Ja, to pa res, to sem čuo, ja, da je kr lahko. Bi si počel eno varkico. Po moje drugo leto, ne, po moje. Ma moreš met, veš, če si dizole. Kaj je ona, veš, že tako mali gliserčić nekaj. Ja, ja. Liti gre malo bele škele. Lepa, lepa. Kašna, lepa, kašna fetica gor. Valjda. Ne, malo se potapljati iz nje, veš, onda rabiš po plaži okoli, po kamnih. Veš kaj je, ti moram reći, le, drili tudi prinesu te na majčke, ja. Komora. Moram ti reći, hude samo piš da to ne diha, jebem ti kao je vroče. Ma se, ja, dobro, ma kažem pa je materijal, bombaž? Ne, još kaj je bombaž, samo je črna možeš uprati tudi enkrat. Ja, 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 ne, ne, meni je cool. Znaš ko je, to je ko brisače nova, ne, dok ja. Je ne upereš, malo ne upije. To, to tira, čaki, dobiješ in še kritiziraš, čaki, taj, to je zdaj, pičku, to mater. Je zdaj kralj transišno, ne, aha, kralj pa šlako bi reklo, da mi je vroče. Ne, lepo prosim, zdaj tle še javno, drilje ču mene zebe, kakšen ti je bil. Bolan. No, lepo Bolan. Prosim, in še javno tukaj za vse, uletiš na vroče mi je. To što to, monac. Lani, paste se, paste se. O, sem mislim, da boš napeljal na naš mrč tudi. A ja, naš mrč je tudi kmalu, ja, to je tudi prek malu, prek malu. Si noč sample? Ne, še. To mi moraš te hititi ena... Ti bomo hitli, ti bomo gremo odprl, samo da grem na odr z njim. Bomo zrihtali, imamo tle ti bomo pokazali, kakšen je. Okay. S kalamar se bo klical. Ja, huda, huda. In bo kalamarčič, tipa. Ja, ok, bomba. Ti bomo pokazali. Bomba. Jaz imam ene modele manj, ki je meduza, na eni je una riba z uno lučko, veš. A, ja, ja, una oceanska neka. Ja, ja, ful globina. In morena, una je gulja tu, veš. Lega. Ok. Tlanamar. Tlanamar. Smeh. Ta je zdaj prvi dizajn in pol bomo naredili cel... Čala ima nekdo od vas dveh, ne?
No, ben, v bistvu. Ben, ja, to je samo pač kao frajer. Ti te učal? Ne znam kaj mi znano. Mogoče ima tim. Tima vse živo. Tako da ja, taj naš... Nisam veo da bo tako gor. Ja? Šmeh. Ma, ti tudi v bistvu kaj, prodaješ merch, kaj vse imaš čas? CD je merch? Rizle. CD je merch, rizle, imam hudje. Torej si tu je malo podjetniku. Ja, veš to preki si mi vprašal, tu je nešto čim se vse bavim. Ja. Ta show business je tu i letos ful velik del ta store, ne? Ja, ja. Sam otprl prvo profi store, spletna trgovina, oficijalna, vse. Si sam naredil vse, kdo ti je naredil? Vrš da mi je pomagal, Nej Marinković. O, to je kakšen član z Izole. Zdaj živi v Kopru, ma je iz Izole, ja. On je, kako že njegova ta firma, neki ima dva, ne vem, pozabil sem. Ampak ja, ful mi je dobro porihtal. On je naredil v bistvu ženo spletno stran, ko sem bil jaz, ne vem, kaj sem, on je imel, to sem izdel zadnji letnik v srednji ali prvi, ali ne vem kdaj in to. Sem se mi jaz takrat lih enemu drugemu članu zatežil, da mi naredi in pa mi je bilo ono jebi, kao škoda nisi prej in to. Ma je naredil za nek svoj projekt, to spletno stran in naredil že takrat hudo, a zdaj pa da ne govorim. Porihte ful, ne, veš, dobivam ta naročila, ful v lepši varianti, folk vidi, kaj se dogaja z njihovo pošiljko. Da je proper, ja pač. Ja, kdaj je odposlana, kdaj je uno v obdelavi, ta zadeva in to, tudi nekako za logo ti gleda in to. Ful hudo, drill.si, če bo kdo, če kdo radi. Čekni. Imam tudi posebne oferte, tipa recimo te rizle ne prodajam, paperje, zigi ne prodajam sami po sebi, ne, ampak pridejo zraven na kompletov. Upselling, tipo. Ja, mislim, veš nas ga biznis. Ja. Da bo nekdo, razumeš, plačil, ne vem, poštnino za kartine, ki so, ne vem, polovice ja, poštnine, veš. Ja. Tudi jaz jih ne dobim toliko, da bi, veš, pol folk hoče, daj mi dva cela paketa, pol dve knjih sem brez rizel. Raj jih nakasiram in jih dajem, da ima malo več ljudi, veš, mi ni toliko interes, da vam zdaj zaslužu 2 evra na rizli, ono. Ja, ja. Ma, mislim, kaj imaš na Shopify-u, toliko, kako imaš, veš, kako imaš postavljeno? Je prav custom neki. Čakaj, ali Shopify? Ne, Shopify je ona stran, ki ti prav oni naredi vse, ne? Ma ne, sam narediš noci. Ampak, ne, to je... Kakšen WooCommerce, okay, ali je prav... Ja, mislim, da je to. Mislim, da je to. Dobna štorija, ja. Ja, ta neka štorija in... ampak stran je narejena tako, sicer z nekega templeta in to... Ja, valjda. Iz nule, da bi ti... Vse ni treba, to za story je v redu tako. Ono. Ja. Vse malo bomo tudi še pojačali in to, ko prije kakr nova kolekcija. Imam pa tudi ene kombote, kao sete, ne, komplete, kjer je, ne vem, hoodie, CD, paperi in nalepke in poster. In pol je podpisan poster, Vrte. Podpisan CD, podpisani papers, razumeš in je tako malo bolj lepo. Osebna varianta. Veš. Da si to pakira, si sam? Ja, ali sam, kipo? Ja, veš, boliko ne sam, ne. Boliko ne sam. Na začetku sem malo plaval v temu, veš, ki se je vsulo ful naročil. Zdaj se mi zdi, da mi znese. Pa gre? To. Ma gre, ja. Gre, moram povedati, da kar gre, ja. Imaš ful lep dizajn tega coverja. Meni je ful huda tematika, nasploh ta Atlantis in te fore. Ja. Sem dejansko čeknil, ko si objavil unega člana procesa, ko je to risal. Ja, si bil, ja. O, član, član. Bor Sparenblek iz Cerknice to dela, on stoji za fulenih grafik album od muzičarjev slovenskih. Meni tudi oni od Masaje bil hod, oni, ki ima kitke povezane, ono kdo? No, vidiš to, pardon, nisem do konca povedal, to je Bor Sparenblek v sodelovanju z Andražom Drobničem, Magna Dogs. Andraž je boko ne dobil to idejo in nekako koncept, on je pa narisal, ne? In pol je Andraž napisal, oblikoval malo Photoshop variantice, ne, Bor je pa ilustriral, ne, in recimo Masaj une kitke je naredil isto Andrejaš Drobnič, on je naredil tudi zdaj Joker Autom, Žanu Srčiću, on je naredil prejšnji album Joker Autom. Hudo. Pač full im, tako, tip to go guys. Škaj, sem čeknul vse te detalje, kaj so gor, ki sploh ne opaziš. Žuno, tvoje 4 plate, druge tam spoda in ko so z grafiti porisane. Čla, jako. Močno, res. Veš kaj, pol časa so delali to. Tako, tudi ni bil lih po ceni cover. Ampak... Ni vse v denarju, ne? Ma, še enkrat bi, veš, mislim, ful je hudo, ko nekdo ponese neko idejo nad tvoja pričakovanja. Ja. To si krat imaš neko idejo in si uno...
ti nekdo naredi in si, no, okay, ni lih tako, kot sem hotel, me je vse na kul, tu pa sem bil pravno, mol, veš, no, lej, to, stari, veš, pogledaš, ko je skiciral, on je meni pokazal to brez baru. In je že takrat bilo, no, fuck, kaj si dobro. Ne, jaka je. Ful paš ta modro zlata. Mm-hmm. Ja, še vedno, da je ta tematika obala in to, to je hudo. Ja, vidiš, to je recimo tu i ta Andraž, ja sem hotel kao svetlo plave napis, baby blue kao, ampak ima prav zlata, zlata zapali bolj, ne. Malo ja. Kontrasta, ne, more biti. Ja, tu i preveč plavo bi bilo vse in to ima, ima prav. In tu je veš kaj hudo, ko podpišem test, test CD-je in kartine in to, imam en tak zlat. Kriveš, ko hudo pride. O, prav ono, ta rojen, ne, meni je ta proti soncu, stari, jaz ga nabijam, ono, non-stop, stari. Zapobali, to lepo. Tako mati razbolan. Mislim, to bi rekel, jaz bi rekel, da je to hit, ta, ne, ali ne, ali kako ja, se ja, to definira? Ja, po mojem tudi, nekako meni se je zdelo, da je tako, že ko sem ga naredil, ampak sem ga pol čez leta ful izpopolnjeval. A, tako mat? Ja. Oh. Je narejen tako, že kakaj dve leta nazaj. In... Ful sem mu dodal live inštrumentu gor, dal sem mu, ne vem, kolorija na akustično kitaro, Goran Moskovski, ki tudi za Senido med, tem, med drugimi za Nino Pušla in je za vse jače Udo. Igra, konga boben, ja, je naredil te konga drums. Ja, ja. Ja, tako mat. Ful je enih, enih zadev čez, ja. Maja Kevc je na bek vokalih od zadnje lih toliko, da je ono, jo ne čuješ, ma naredi šmeh. Ne, res, ta komat je meni... Jaz sem bengal tega tvojega, tako ko jaz, ko sem prišel iz Francije. Ok, vidiš, ne? To je to. Je prišel prav. Je prišel ja. Prav. Obe ne dela tako kot ti, to, kar delaš ti. To je bilo hudo. Kakšni, če ne so tebi tako slovenska scena, kakšni najljubši, koga rad spremljaš, ok, tako. Da reči ti pis, da ta je dobro. Pa evo, le, recimo, prekaj sem omenil te fanti Joker Out, oni so zdaj, recimo, top, ne? Kaj ga delajo, ej? Po mojem so oni zdaj top. In ti ful koncertu imajo neki, sem vedel. Ja, razprodajo in vse. Koncerte in ogromne venue. Ja. Murphy so tu i ful dobri. Ok. Štraselini, moj brudex. Kar se tiče Žan Serčić, tu i Hara. Veš to tako da malo gledam, da ne samo hip-hop. Ja, ja, ja. Ja, ja sve, sve, to, to. Ful je dorih, se mi zdi... Ful je dorih izvajalcev v Sloveniji zadnje čase, predvsem te mladi, tudi ne vem, v hip-hopu, recimo Junior, tam za in ekipa, ki ste jih imeli tle, recimo ful doro delajo nekako novi val. Dosti je teh, ti pravim, trap, UK, drill, artistov. Čeprav ti nimaš neki, kaj ti imaš kaj, tako, imaš ful malo tega autotuna, ali ne? Se verjetno malo imaš, ali ne? Ampak je ful bolj tak old school imaš ti, si mi zdi ja. Stil, še vedno, ne? Ja. Ali se motim? Ne, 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 imaš prav, zato ker veš kako je fora, ne? Ti, mislim, meni je cool, da se vsak artist, tudi komedijant, karkoli, da se pač izpopolnjuje in da ni nujno, da ostane vedno isti, ne? Zdaj, moraš pa vedeti, da tudi neke drastične spremembe mogoče lahko tu i kiksajo, ne. Meni ni nikoli bilo zanimivo delati eno in isto stvar toliko časa, ne. Veš, se mi je zdelo ono, izzivi so ti, izziv ti je narediti mogoče to, nekaj to, drugega, to. Ne. Tebi je bil recimo izziv narediti ta TikTok, ne. Ti nisi zdaj prodan podcaster, ker si se lotil neke druge forme, razumeš film. Ja, ja, ja. Ne, praviš nekaj novega, lih to. Ja, in... To je zato, mene zebe, mi smo leto šli v tak trepi, vajbič stil, aha. Drugo leto se neko vroče mi je, to je rap. To je tako, ja, ja, ja. Brez autuna, brez nič. Veš, da boš ti lahko to. To moraš imeti dobro, posluh. Dobro, staš me bo malo poštimal, ampak pa ti za repat. Mojem lahko. Ne. Nekaj tle sem me vprašal, no, f, koliko autuna sem imel gor. Sem rekel, vse. Pa sej, ono, sej je stil muzike drugi, ne? Samo, ja. Ti, ja. Si ti drugačen, ko bi rekel, stil imaš, ne? Kot... Ja, ali ta autotune ful ljudi mogoče ne razume foro, ja, to, je, to je efekt, ne? Ja, ja. Efekt na vokalu, ja. Ki te daje v ki, v skalo komada. Ja, ja. Zdaj, če je to C minor, razumeš, ti poješ in on zaznava, v kjeri si ti noti in jo popravlja v to skalo, po frekvencah. Ne? Tako je. In
to je kod meo, kod reverb, razim, ti će, hoćeš dati, ne vem, da se zdaj čuje kod da smo mi u kopalnici, boš paš dao full od reverba, na primjer, bo kod da je vse u ploščicah i bo tašen od meva joč, tipo ko u cerkvi zvok, ne, ali po kopalnici. Zdaj, vsak efekt imaš malo in imaš dosti, ne? Ja, itak, ja. Daš. Zdaj, recimo, jaz imam neki malega posluha, ampak... Neki malega posluha? Ja, realno. Pa dobro, kaj nisi ti iz glasbene družine, no vse, pizdar, ja. Ja, sam, ampak veš kako, za pet, uno, u nulo, nekatere nilih, ne? Ja, je težko. Pač nisi točen, ne? Recimo, ne ve, Maja Kevc, ona je točna u nulo, ja, razumeš, ja. In pol... Bo veš kaj je, meni je to malo na live na stopih, mi je tako, zdaj ne bom ja. Noben ga pokomentiral, ampak je bil zdaj pred kratkim meni koncerti v Cvetličarni in pač, sej, ajde, ko poješ me unija od tun, ma ne pol, koša fol, da je koša fol, to je vi, pač, da izgasli, ja, moram. Dobro, ja, izpade lahko malo cringe, jaz ki recimo vem, da se to zgodi, ko imaš na kanalu ta efekt, a je malo smetno. Veš kaj, imaš pedalo, to je pedalo, ne? Efekter, ali ne vem, ko ste še reče. V glavnem imaš pedalo in je tipo engage, disengage. Good, ah, okay, ti lahko okay. Recimo ga imaš na štimanega in pol, ko končaš komad, stisneš na njega, on ga bypassa, razumeš, gre mimo in je normalen mic. Rečeš, hvala. Hvala. Ja, hvala. Veš, to je bilo še smešno, ki... Ne, ne, zakaj moraš prav ga disat? Zato, ker je smešno. Te si še komentiral, sem videl. Ja, vem, smešno. Pač uno, tip, oh, hvala, folk, nori ste bili tako, folk je bil pri miru, eni so se lizali, noben ga niš mirgla, in, oh, that was mom! Ja, ja. Pač uno, joj, joj. Zna biti malo cringe, ja, jebi, ja, jebi. Oma ti, a, poj, poj. Moj DJ, recimo, sorry, ki je nastopa z mano, Outlot iz Izola, je full talentiran fant, producent, študira muziko. Prosti, kaj unik je bil na študentu? Unik je bil na študentu. A, ja, ja, ja. In on enostavno dela pač ta novodobni trap, italijansko dela, ne. In meni je recimo ful dobro, da ti prideš v živo in da odpoješ na efekt, ne. Ker kitare, recimo, če gledaš leko, ko imajo oni teh pedal, razumeš? On, če hoče ta efekt v živo, more stopiti na uno pedalo, more drugače igrati, uno s prstanom fora, gor dol. Glupo bi bilo, da ne vem, vidiš rock band in da tip, ki je na kitari in polko je, ne vem, wah, wah, efekt, igra na playback in ono se dela, da trza, veš če ono, znači... Ja, ne, hudo, da je... Pazi, sorry, da ti prikljam, ampak imaš full artisto, ki enostavno na autotune, mislim, na playback pojejo komade, ki so v studiju posnete z autotunom, ne, ker enostavno, ok, ne morejo jih odpeti in pol nimajo te umestne variante. Meni se zdi, da, mislim, sem siguren, da če imaš ti ta... to pedalo, ta tuner, ti moraš vseeno nakazati z vokalom na kiro noto hočeš. Ti noti je ful, v skali jih je tudi ful. Ti, če res nimaš posluha, ti ne boš skinu ono noto, kiro on more popraviti. Ti moraš priti blizu tej noti, da on reče, on, hej, to noto je. Čim ne greš ti blizu, bo on šel na to noto, na to. Enostavno, tudi z autotunom ne moreš si pomagati, če ne znaš vsaj malo pet. Mislim, za reči, ja, jaz s tem se mantral, s tem mene zajebe, me je kolega pošraufal, pač jaz ne znam, nijam fucking blag in autotun me ni mogo popraviti. Je rekel. Neki, kot je rekel, ne vem, ti si C, rabiš C minor, ali pa jaz sem bil F, jaz sem rabil biti A in to te ne popravi. Ne morete, ne? Ja, znate popravljati na druge note, ne? Lih malček te zna, ne? In ti uno naredi perfect, ma da te bo zdaj druge note, ja, ti neče. Ja. Pol imaš en drugi program Melodyne, ki lahko čisto spremeniš po svojo noto in pol uno noto daš ovdje tu in je skine tam, ker si hotel. Se da narediti tu, če sploh ne greš v to. Kaj se lahko zgleda dejansko nek tak, ko jaz, ki je res brez posluha, ti si rekel, da ga imaš malo, ampak to je bilo vredno malo humble. Mislim, ampak, ni, odvisno, veš, po moje ne bi mogel popraviti meni. Mislim, lahko, mene ne... lahko bi. Lahko bi. Bi se ful čulo efekt, ne? Ja, ja, ja. Moš vedeti, da to računalniško, ta zvok računalniški se ful bolj čuje pri ljudeh, ki jih autotune ful popravlja. Zato, ki si ti premena vprašal, ki ti ful uporabljaš autotune, recimo ta komad proti soncu, ki vam je všeč, to je stunen refren. To, kar je proti togu, gre pač v, ja, neke, so, ja, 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 gre ja, ja. V neke note, ki enostavno, veš, sem, malo spalilo. Ne, in pol, če lahko te, ki so nesigurne, malo še obrneš v pravo lego, zveni boljše. Ja, torej, to so finese, ne, ja. To bi lahko ti verjetno odpel uživo, ko ga odpojaš,
ali kako je to uživao? Ja, got pojem. Ona vadi vedno reći, pomagajte mi temu komada, najviše čujem. Najviše čujem puno glas. I ko prije ta deo da majku publiku. Ja, ja, ja. Ja, ma visto ja, dobro. Sve te visok, recimo ta stabo je ful zanimljiv stabo, dobro. U, tako ma tudi. Stabo, de. Sve one visoke note su oni, veš. A zanimivo koni skine. Se so vsi neki uno, tipo, ki se je, folk nima posluha. Čeprav one curice, kakš ne znajo pet, ne? Mislim, tako bolj kot tipi, sigurno. Ma nima, se mi zdi. Ni to po mojem sploh ni, kar se tiče spola. Ful je po mojem pomembno, koliko si ti sprostiš. Ker ti, če boš zdaj zategnjen in boš hotel neki pete, uno, ne vem, mi te snemamo, ne vem kaj, boš po mojem bolj fušal, kot bi fušal, če bi se res sprostil, ker ti za skiniti neke recimo visoke note ali neki, se moraš res odpreti ventilu, no. Moraš iti notri v to noto, ono, kot da veš, da je boš skinil. Ja, čim greš na pola, je na pola. Rokaš na Maja Kevc, ne, verjetno. A ne, moraš skinil nula, stari, pri njej si ona prav, kalako to, misliš tako, ja, tako, kalako čisto nizko, ono, deset oktav niže to, ja, lahko, fuck. Fok ima, ono, veš, razpone toliko, ne, fok je, ono, ok, lahko odpojem do tu, visoko in do tu nizko, ona ima po mojem tako, vse, stari. Veš kaj, reči ti še malo, kaj je to komoro, kaj je to cilj, ko si to, kaj je to, zakaj to? To je škvadrone, ne? To je kolektiv muzičarjev, artistov, reperjev, hiphoperjev, nas, kreativcov, ki delamo za isti cilj. Ne? Pomagamo si zvezami z studijem, z napotki, z vsemi temi zadevami. Ne? Delujemo kao kod rekord label, ampak smo bolj kot nek kolektiv. Frendov. Mene tako zanima, ti poznaš tudi vratno zdaj ful ljudi že čez čas, ne? In tako, kjero poznanstvo ti je najbolj? Koga si spoznal tako, da je najbolj fucking... Da ti rečeš, fuck, stari. Koga sem spoznal, da je tako fuck? Da res uno, da ti... Da nisi pročekoval. A ja, ma pizda, ful ljudi je taki, sveš, samo... Ja, člani podcast su prvi, drugi. Ja, člani moji. Pa maš kaj... Veš, vsak mi je posebe na nek način, veš, vid vas tam je tu i posebna, ne, ono, u svoji sceni najjači, pizda, ne. Med jači mi, ono, poznam, okej, poznaš je par kadojiča, recimo, on je tu i top, in top, pa še ne par fantovi, to ki se trudi in to, ampak ne vem, verjetno kaki športniki, kaki glazbeniki, verjetno ta džira ljudi, ne. Kaj pa tako international, ali si spoznal tukaj, ki je izven tako bolj, kakšne? Kakšno veliko ime, ali kaj takega, ne? Dobro, gramatika poznaš fiks, ne? Dobro, ja, gramatik je naš član iz Lucije, veš. Izda, ja. On je valjda i uspeo, ampak ga ne gledam kot nekega tipa iz Amerike, ne? Ne vem. Ma spoznao sem tako, ne vem, kako po pladu sam bio malo in to. Vrijete, tu je kakšne te... Koga sem že spoznao sem dosti teh nekih na tej turneji, so bili recimo DJ Babuja, pa teh par fantov, Big Daddy Kane-a. To so kaj kakšni Američani? To so Američani, ja, te legende, Boom Bap-a in to, Crazy Drazy-a sem spoznao in to. Veš kaj, meni dosti teh ljudi mi ne paše im težiti. Ja, itak, ja, ja. Neki dan zdaj je prišel tam, hotel podpis, fotke, to se nič ne robi v temu, ne, ampak nikako se počutim kot da uno, ej, roka, dobro delaš, čau, kot da se bom zdaj spomnil, leko ko me ti prihranil kurec, da spomnil, ne znaš, pa v moji glavi je vrjetno, ne vem, kao, vrjetno njemu si zdaj žijo, jaz bom na hitro samo rekel, da je član in to. Veš, da sem bil kdaj tako starstruck in to, in da je uno, vale, tipa, ono, in to, veš da, uno, vsi smo mi... Tu je te Balkance, ne, dosti teh artistov, verjetno si. Dobro, te pa itak, ja. Te pa itak, te pa tako, po večini tu i že poznam, ne, osebno, ono, za reči, ne. Maš kakšen tak big collaboration? Ja, zdaj prije recimo spod s Juice-om. Juice je stari pionir balkanskega hip-hopa, ona si je naučil stari repat, ono. Lepo. Delat tudi cash od tega nastopat. On je prvi, ki je repal po Švici, po Austriji,
Prvi ki je malo bolj tako, prvi ki je nosil medaljon, oni reperski pravi veš. Tipo dolar, ono, ki se vrti. Ja, imel krogi, no, juice, ja, in tako nekako bil je uno reper v, v pravi obliki, kot so bili v Ameriki, tudi tle pri nas. Edo Majka mi je pošeral, recimo, on komad rojeni, da blestimo, neki smo se imeli za en komad in to, pa je rekel, da bi neki drugega raje in to, ampak polko mi je pošeral to, veš, ja sem tu i na njemu zrastu, lepa. Že ko govoriš o nakitih, pokaži kam imaš na roki, pizda. Sejko uro, hvala Alenu, što i su bigi, lepo. Razumeš kim njoj je porit. Tiffany, Tiffany i Dajl. Ja, razumeš, hud, huda je. Sejko ti, sejko ti. Sejko ti, ja. Dobro, vi Japonci, tudi, vidim, izdajice. Veš kaj, imamo mi te paske, da se ti ne primijo kucine. Čakaj, to je za kucine. Veš da ta pasek je leđi da se ti ne primijo kucine, da je lepo imaš na roki. Ja, da je nekaj. Ne, leđi. Se ne prijamajo. E, dobro, ti si malo manjko smatno zlo. Pa kres, ta pasek je zaradi tega, veš? Aras. Tako ko je že rekao ta pasek da se kliče, zanič mi je rekao... Ja sam tudi pozabu, ja. Bigiju, gledam, pozdravo Alenu što i su Bigiju. On je, on je, ko se reče, guru teh ur, ono, majster, majster. Forte. Ja, ko sam joj vidio, mi je Blaušeć, Dora Barva je in to, Seiko ti su hudi, imam tu Seiko 5, automatska, srebrna je, paše mi... mojim, mojim prstanem. Bo nosiš ti dosti tega nakita, tako drugače, ne? Mislim, prstane. Me sem jih še malo več, ja, ampak ja. Kaj kakšen lanac imaš, daj? Mam, ampak ga nisem neki čase nosil in veš, ko srebro se malo umaže, ne? Oksidira, možeš ga dati malo spucati. Cimo danes imam belo majico in sem ga že nosil na eno belo majico in mi usralo. Tako, kaj ti ne pusti neki črno, ali kaj črno pusti, ne? Ja, ja, ja. Kaj ti lepše, zlato ali srebro? Ma srebro, veš kaj, za zlato mojih, po moje, je dorad, če si malo, malo bolj dark skinned. Je res? Malo bolj zagorel, da bolj si kontrast, ja. Temen, da imaš, da si črn ali pa rjav, temno rjav, ne vem. Sem zdi, jaz, ki sem bolj light, light skinned in malo bolj svetle lase imam, sem zdi, bolj paše srebro. Če ne, drugače, imaš tako kakšne hobije, kaj kaj delaš, pol grepa, ne vem. Igra šah, kaj sem, človek ne ježi se. Kaj ježi se, ne ježi se. Človek ježi se, ta je bila huda igra, kao. Pust, veliki se ne ježi. Da ježiš. Ne ježi se, se kao zgodiš, ono. Evo, ono, biznis ideja. Tipo, nekdo ti drsa stiroporu, ono, pizda, pred faco. Ja, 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 smeš se ne ježi. Ja. Goosebumps, ja, ta je bila huda, človek ne ježi se. O, nova igra, stari. Vidiš, to sem da uzviš. Človek ne ježi se. A veš kako ti imam povedal, le, iskreno, po sebi zdaj poleti, ki je taka ludnica, vidiš koliko čas smo se mi imeli, me je bilo realno prvo bala, vam neki, ej, ne moram ta teden, ne moram... O, jaz sem uteživo ono non stop, dok ni rekao ja. Vse prav, vse prav, dok je... Danes, oprosti, prekenja danes bilo meni bala, ki tle sem se počuo en mozoli in malo se mi usnica napihnila, zdaj mogoče se ne vidi več toliko, ampak ti, gospod, imam herpes, prijem drugi teden, zdaj se neko pizda, ja, ja. Zdaj se umije žrtvo, veš, tako da ni za kej. Ni za kej. Vsak čas, ma ja, pizda, vidiš, tu je to, ne, padec odpornosti in to takrat mi je tako zbilo ven, ne. Pa tu i te nastopi, verjetno, to te zjebe, ne? Lih to je bilo, ja. Ful smo malo spali, ful smo pili in to, lih je bil, ne vem. Ta ful smo malo spali je bolj ta ful smo pili, tu je, ne? Ker je povezan nekako, ne? Tudi malo spali, veš, kako je, dve ure spati, pol drugi dan spet koncert. Drsat naprej, ja, ja. Ja, prejšnji vikend, pred dvemi sem imel tri, četrtih, petek, sobota. Fak, čak, kaj glas? Ja, glas tudi gre včasih malo kurac, ne? Ma dobro. Zanič, pardon, zanič, ko smo bili u Črnomlju, ono me je zjutraj peljala svakim čas dora organizacija Črn Fest, legenda je, ono res. Me je prvo peljala dežurni lekarno, ono puno Gallery Voice, puno. Vidiš ga. Septolete in to, zdaj imam vse to sabo. Ja, veš kaj, paše malo, če skuriš vokal in to, še se ful derem. Paše ta Gallery Voice je dora scena, če kdo ima malo tako probleme s hripovostjo in to, ne gre po to u lekarno. Te kdaj pustil na cedilo glas? Kakšen koncertu? Stari, hvala kurcu, da ne, ampak... Kot smo zvedli, se znajde, ne? Majko publiko in greš. Ja, veš, daj sem recimo bil ful bogi. Problem je, ko te naštimajo ful potiho v monitorju. A, se ne čuješ. In se dereš, pol. Dereš, ker si... Cel čas imaš feeling, da te oni ne čuje dovolj, ne? In enostavno se spomnim, ko sem bil v Luciji, na onem street festu od Mortis Gallery, fant, ki ima tattoo shop tu na Čevljarski, ki tu riše grafite. V glavnem, on nas je povabil mene, Tamaro,
plesalice njene swank na, na koncert i jedan dan pred tem sam bio u Domžalah i sam si full skuro vokal. Mm. Malo hladni, hladni drink i malo... Ja, to te tako izjebe. No, ja sam prišao tam, ja nisam mogu govorit. Fuck. Prebilo ono, kaj? Iše glasna muzika, fuck, hoće iz manog da bacirat. Ja, i ne moraš na glas. Ampak pol nekako, veš, ko si greješ glasilke, ih malo forsiraš, išlo cool. A si lako zjebeš tako glas to i vjerojatno, ne? Pol, seveda, ja, čas, ja, si, ne, sve si že narediš vozličke, ali neke te fore. O, to je zdaj, pač to zdaj ful ni, nima, ni zdaj tako povezano, ampak moja nona je imela neko operacijo in so izjebali glasilke in je imela tipo, tako je govorila zdaj, so jo mogli operirati in pol so jo še dva zoba zbili. So jo celo sjebali. Jure, kaj prideš na kosilo? Nona Silva, razumeš Boga? A una, ojoj. Ja. Bala, stari. Pač neki, pol so jo popravljali in so še zobe zbili. Zdaj se mora zobe popravljati. Zdaj in prej, so jih zobe, ko so jih... Ja, ko so jih popravljali in prej, ko so jih neki operirali, so izjabili glasilke. Torej so jih celo razstavili, stari. Žagra, ne? Je zato pa nikoli, ne? Ja, nič, kaj? Gremo počasi mi na vprašanja. Moj najljubši fucking del vprašanja. Idemo, idemo. Valerij underscore Peterak, zakaj tima nikoli ni z vama, ko maste gosta, it would be more fun, drugače cari. Veš kaj, tri majki. Tri majki. Ja. Delamo na temu, da bojo štiri. Ja, da, ampak še vedno ne vemo, če bo tim. Zato mu daste uno bug, kako se že reče? Kaj mu damo? Cel, kaj je ubico. Ne, vse imamo v planu, mečen majk, samo, ja, mi imamo tak, nekako bi rekli, veš kaj, sestav, da smo dva, jaz in on plus gost. A, ok, torej, okay, ja. Ja, pa da ni mogoče preveč. Preveč crowded, veš. Ja, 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 to je res, ja. Nekaj da se tle tako leži. Od sprede, ono. Ja, to bi sigurno kakšno gled bi padlo. On bi se znajde. Ampak ja, pride k malu, zato pač... Če ste prišli tako daleč, like, comment, share, subscribe, če vam je bilo všeč, to pomaga pri temu, da boste videli tle mogoče še tima z nami, ne? Ala, gremo naprej, Red Bull, Rebeka, tako random vprašanje, Red Bull ali Monster? Red Bull. Red Bull. Red Bull. Tudi mi pomagajo malo pri izvedbi videospotov in to. Sponzor je to? Ja. Lepa, lepa, lepa. Sodelujem Matic, svaki čast, on mi je po dolgih letih prizadevanja prišel nasproti, posluša tu je hip-hop slovenski in to pravi lik. Vrta. Res, tudi, kar mi všeč pred njih je, da ful nočejo biti too much. Mm-hmm. Veš, ono, da ni ono, da si polko klon cel, razumeš. Lepa. Prej ste bili, da sem prišel z njim, ne, viš, mogu bi ga met magari. Na mizi. Se ne, da bi mogu, viš, ne zahtevajo nič od mene, na meni, ne, kako bom pač promogljati. To je nice, to je nice. Ampak vidi ste, ne, da ga tudi v privat življenju ni ono, da. Ja, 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 vradu. Prejem samo za sliko, ne, tako da valjda. No, no, bomo vse pokonektali. Jaz sem eno štori, dej, z Monsterjem, z Red Bullom, enkrat sem se vozil ful pozno po noči domov, in jaz ostavim, cura lepo spala, ono, boli njo, veš, ono, ko sam voziš po noči, ono, ki te pustijo tako lagano, veš, ona tipo nazaj, ono. In jaz se ustavim, spijem en Monster, razumeš, prvo, ono, pol litra, stari, ono, ok, vozim, 15 minut sem ok, in pol, ono, zjeban. Se ustavim spet, pol litrski Red Bull, grem spet vozit. Jaz sem prišel domov, jaz sem spal z odprtimi očmi. Jaz ne vem, moje srce je bilo, brez ustaviti sem bil tako, in sem spal, ono, hotel sem spati, stari, a moje telo je bilo, in šta ti je Red Bull, ne? Ja, mislim, nasploh je ful velika doza, če spiješ sebe pol litra. No, tudi Monster, stari, oni Monster še bolj tak. Pač pol litra ga je, ne, to je. Ja, ti sem pil litr tega sranja. Ja, ne, ne, to je preč. Jaz spomnim tudi enkrat pred leti, ne vem, kaj sem pil šarke, se mi zdi. In, ki so jih imeli tam in sem jih spil ful. Šark vodka. Ne, ne, prišel sem, nisem hotel piti alkohola in bili so tam kao, veš, zauzeti samo. Sem zdaj sem spil ne peti. Čau, jaz sem drilil, čau, jaz sem drilil. Čuga je delala ful, pa se ful vodi. Drilil se je spremeno v uno, veš, za razbijat stene, ko se kliče. Ja, v Hilti. V Hilti. Drilil se je spremeno v Hilti. Ne, veš kaj, tak nemiren rataš, ne, malo ti tako srce nabija, ne, ampak drugače ti, Brian, Red Bull je tak najbolj kvaliteten od teh vseh, po mojem. Dobra, ala, stop, stop, on nam ne plačuje. Hana Čop, kako ste se spoznali z Masajo, Jure? Z Masajo sem se spoznal v Džiru. V Džiru? Ja. V Džiru, mone. Ti? Meni jo je predstavil Mitruševski, Mitru Trade na Zigi odela, on me je poklical, ker mi je rihtel takrat Zigi Papers.
In jo je spoznal, jo čuka ko repa, je rekel, ti možeš spoznati drila, on te bo mogoče lahko kak ne sve dal, kaj pomagal, ovo ono, in pol sem prišel tam do njega. In the rest is history, skoraj da. In the rest is history, ja. Meni najlepši moment, to vedno povedam, sem prišel njen spot, ni panike, ona je full fanica mojega TikToka in tako, in mi se vidimo, jaz tam jo fangirlamo na name, ne fukat. Lepa, lepa. Kada je bilo full jako in ja, the rest is history, spet Katja, sladoled, vanilja, čokolada, vanilja. Čokolada je res... Oh. Zakaj, kaj tematika je črna, ali kaj? Jo. Fak. Ne, jaz tu i vanilja, rekao. Vanilja? Čokolada je res basic, ne? U bliki sladole da ješ kifa. Ampak tako, se mogoče bi bila basic celo življenje, to je tudi vanilja mi je malo basic, ampak tako je ne par čokoladnih prav smeh. Ima dobro, zdaj, čokolada s pomarančo in to... On je smer. Dobro, lejte, oko za muziko moja zaslavljet nima. Ne moram imeti za vse. Evo, lej, Katja, spet, kdaj pride ven, vroče mi je. Drugo poletje, watch out. A, drugo poletje, zdaj. Aha, ja, zdaj to poletje, ki pride. Official. Kakšne punce so vam všeč? Vse, ki so lepe. Ja, res je lepe, lepe, lušne, prijazne. Tako. Pridne. Tebi, Matej? Slednje vprašanje. Ne, kaj, vse vidiš, so lušne. Kaj bi ti jim zdaj odgovaril, če bi bil tle? Ja, vidiš to, zakaj nima motiva. Ja. Ja. On bi že najdu kaj. Tako, koliko centi imaste? Moje srce je dokaj veliko, pa tvoje, Jure. Centimetru česa? Nos imam kar velik. Srce. Kar velik? Ja. Kaj imaš ti kaj velikega? Si strgal. Razen denarnice. Srce, evo, srce. Tako. Evo, zdaj še enega. Tega sem narekel behind the scenes, Domen, Križman, zakaj je delil več ne poha? Čega. Čudi pa. Članje je up to date, ne? Tako, malo pauzice, razumiš? Pauzice. Ne, imel sem nek napad panike. Jaz sem zajedž govoril tu i pri mnogo to in tako malo mi se zamerla. Ba sej. Bem sej. Sej, kaj ćeš to? Ne rabiš? Mislim ja, veš kako imel sem koronu in to, veš kako imaš koronu, malo tako neki kašljaš čudno, malo ti... A, vutra zmenila si mislil govoriti o temu da se ti je zamerla, zato... Ja. In ne vem, neki sem čudno dihal, neki mi je zmankovalo sape in to se bilo. Ti bi rekel, ti bi bil, veš kaj bil, via. Ja, ma ne, se ti pravim pol drugi dan in to, valjda, ono, se ta paranojica traja tako par minut in to će pravila reza jebana. Ma je via. Ma ja, ni me nikoli za paranojilo nič in to, ampak tu sem bolj ko ne po mojem paranoju te bolnice in to, jaz malo bojim tega. A se boju da boš šel, ja, ki te lahko hitro fukla na bet, ja. Tubiranje u pičku ga jebalo, star, in posle spomni da mi je prvo začelo pobirat, ono, prosto sam ono fejntal skoraj. Ti bi bio žalno, o, jaz ga mu izvalo. Ja, veš ko mi je bilo šagra, realno, in bolj ko ne drugi dan, ko sam bio da lahko en dan, dva, brez, tri dni, brez, sam si rekao, ma dej, ono. To. Dok časa pohaš malo pauze in to će pravo vutra je super. Paziš razliko? Ma malo manj sam mogoće po domaći povedeno skurjen. Ja, pa to se pozna zjutraj, ne? Se pozna kar... Ja sam full kadil. Ja. Realno, ja sam full kadil in to in polu časih, ono... Ne, bi me kje uprašao in mi krabot. Ma kaj sam? Ni zdaj full razlike. Spomin? Bolj clear minded si in to spomin, kaj sam, verjetno tudi, ampak clear minded si. Veš, tudi če piješ alkohol tri dni, uni dan, polu nedeljo, ali neki u pondeljek si lahko malo mačkast, malo pčasen, malo uno to levo desno, zdaj će pretiravaš s temi substancami, ali je to vutro, ali je, čeprav jaz mislim da manj škodi na koncu ko alkoholinku, sve. Te politične za drugič, te politične za drugič. Te politične za drugič. Juri Pikaš Kerala, mnenje o Markove Citiju. MC Mona. Markovec je MC, razumiješ. Kaj nisi imel ti tam enega kolega včasih, ki si mu napisal na pesem? Ja. Joj, stari, to... O, jaz sem tle prvi, jaz sem takaj te prvi slišal, jaz sem bilo, o, tip je krut, stari, tip je krut. Tip ga je ubil, mona. Ne, jaz sem Marko se drugače živeo prva tri leta svojega življenja. Marko je z Bosansko-Brnetičeva. Bosansko? Ja, to se reče Bosansko-Brnetičeva predelo u Goli Grišća, tam pod Ankoro in to. Bombe, Markovec, kajč. Pulman kolegu Goru, veš, in to, in... Pa tudi dva, ko smo zdaj cool, in to. Ja, pa on je... Ti si bil takrat pomeni še ful mlajši, ampak on je imel en napisal... Moj eden izmed prvih diskomadov,
Ne vem, če... Ma dobro, prvi, ki je popnul, pač, tako, ono, res, da smo ga vsi... Jaz sem takrat, ono, smo bili vsi, imamo ta drill kamen redu, lahko se samo izseliva, ok, se je polje dejansko izseliva. Na obali jeden prvih, ja, to je definitivno, ja. Ma to, ja, leta, ma to je bilo leta, ma to je takrat bilo res, ono, kruto, pizda. Ja, je dvignilo prah. Čeprav, ja. Meni, ti povem čisto iskreno, jaz sem takrat imel ful drugih komadov tudi. Ja, ja, ja. Ki niso dobili pozornost, ne? Veš, jaz takrat nisem bil toliko prepoznan, kot ja, ste, ja. Mene boliko ne iz obale, ni poznal noben. Pol so te vsi, potem so te vsi. Me jaz poznala ful ljudi, ja. to je realno. Veš, kaj je dober realno. Marketing to, ne? Ja. Malo dramice, ja, ja, ja. Pa vsot malo zapali, fok ne? Fok se rad na neko negativo, na neko ja. Sovraštvo in to, na neko te zadeve se ful rad okoli tega dviga prah in to. Meni je šlo to iskreno pol malo že na živce in to. Vse se je zdaj že to kar, mislim, to je že folk pozabil. Vse je prav po eni strani, ja. tudi sekire se zakopljajo, ja bi ga mislim, ja. Zdaj malo starejši. Volkrat mi je bilo prav žal, da sem to naredil, ker mi je, ljudje so mi kar non stop okoli tega komada. Ne vem, ti Brian, počutil sem se, da ni fair, da so ostali komadi toliko spregledani, da se samo negativa in sovraštvo toliko pumpa, ne? Če gledamo iz tega vidika, ne? Negativen, sovražen komad, namesto, da bi tudi kaj ljubavi prišlo na plano. Ma dobro, takrat je bilo uno, veš, tipo scena to, ne, kao me versus ja, you, ne. Versus, ja. Pa dobro, kaj, to je bilo tudi en del, kaj, sej folk odraste, kaj. Fascinantno je meni, koliko folka briga za to dramo. Jaz sem ma to še vedno, jaz se to spomnim, to je bila una taka prva stvar, ki sem jo tako, da se spomnim iz teh let od tebe, je to, ko si imel s tem Vauksom in kašne so bile one, tip ga je, veš, vsi so bili ono moj, tip ga je ubil, bija. Jaz moram tle še povedati, jaz in Ana nimamo nič skupaj, smo meri tle na TikTokrat so prejšnji teden in smo naredili en video, ko smo se na koncu kao zalizali. Ok. In jaz smo pač punco, tudi ona je vedla, rekla pač, sprdnja, jaz te srekam, all good, ni panike, ampak koliko folka nam je vsem pisao, moj bok, vi ste skupaj, moj bok, kaj, zakaj? A za reč ena, dva normalna človeka, koliko vas briga, folk, ja, kaj si vi? Ja, drama je, jednostavno, drama je ona kiki. Jaz nisem, ma nisem mogu vrjeti, ej. Pa to je marketing. Shock value, ja. Ne. To je marketing. Pa pizda, evo smo dobili oglede, followeri, jesu nona, to smo rekli, gremo ja, malo spejkat okay, in to to. Te ni znaja ful dobro to iskoristiti sebi upredim to, ne. Plus pač, konc ne je zajebanče, tako jaz je ves. Lej, konc, lej, zazvalo si se, zdaj pač le treba reševati za nazaj. Zdaj, neki podpisi na Joške. Ja, ja. Zdaj me že kliče, da tle po tamanu sem po slovenske scene, tako da, o ne, zdaj imam ta naziv, o ne. Ne, jaz sem v veseli zvezi z eno. TikTok žigolo. Stop. Ne gremo naprej, Mary.koglot. Kom? Mary.koglot, ja, stop, znam, brat. Masti kakšne tatuje, kaj pomenijo? Ti vidim, da si malo porisan. Mam, ja, več ali manj so. Več ali manj so mogoče iz tega mojega glasbenega sveta. Okej, okay, okej. Okay. Tu je dosti teh tatujev, ki zaznamuje moje obdobje v življenju, kar jih nekako premeni albumi, nekako ovekovečijo. Mm. Tako da imam bolj ko ne nekako konceptualno ta leva noga malo za temi tematikami albuma, ovo ono. Tu imam komora. Tega ne? Evo ga. Lepa. Tu imam moj logo, taj bil prvi, tu imam kaseto, ki sem začel repati in se snemati sam sebe na kasetofon, ta še mali. Porta. Tako, ja bolj ko ne so muzič, veš kaj, roke imam dokaj nepotetovirane in to, ampak za roke imam mogoče malo bolj neke ideje, ki niso nujno samo iz glasbenega. Komarija. Jebih, komari, stari. Mi, da si tetoviraš tako enega komarija, ti ga vsi vedno mlati. ne, dej, imaš jake, ampak dej, povej na hitro malo, zakaj ta svoj logo vzadaj? Kako to je, mi je greš hod. Svoj logo dati? Si vejo, da si drill. Pa to je ta še nebrljiv logo, če pogledaš. Ne, a ja, je ta. Je ja. Tak malo dizajnič. Je tak, kako neke praske in to... Ba nikoli mi ne bo žel, da imam to, veš. Okay, to sem tudi jaz narisal, to je bil en tak mali scribble, kako se reče, čičke, čačke. Ja, to je nek del tebe, ki si ful ponosil na njega, v bistvu. Ja, pa sam sem si ga narisal, sam je bil, no, ne bom ga nikoli spremenil, tak malo nebrljiv je, malo izpade kot... Da če veš. Praska, malo izpade, ja, konceptualno ne bi bilo kao, ono, veš, ko so štiri in peta po čez, za dneve, veš, te, taj ravna... ki je kao prečrtano, v bistvu piše drill prečrtano, je zato je to mesto.
Ne bo mi žal za tega, realno ti povem. In tako, kaj sem, tako ljudje, ko si dajo svoje ime, veš, ono, ali pa ne vem, tak, zodijak, ali pa datum rojstva in to, to so stvari, ki so, pač. To ni tako, v bistvu, to je bolj mogoče, da si daš svoj datum rojstva, gor verjetno ne daš lih svoji, verjetno daš nek tvojih staršov, ali kaj ja, takega, ali pa otroka, svoje, ne. Veš, ko daje une slike od otrok, izgledajo grozno pol na rokah, veš, ko nekih skrimi, kripi izgledajo ja, nekatire, ful ja. Lahko je. Te portrete, ja. Če niso dobro narejeni, so ja. Lahko film. Veš kaj, Arijana tle peva, kaj ona, Arijana Lukas, ja. Ona ima meni do tle sliko s familijom, ima ful tako samo s črto, obris in veš točno kaj. Okay, ja, videl, to se, ja, to ampak daš ono hyperrealistično neko faco. Drugo, ja, ono zgleda res kot nek zombi zgleda. Ja. Meni naredijo ful dobro, veš. Ja. Meni imajo te portrete, da zgleda kot da je fotka. Tako da ste ljudi ima svoje idole, ne vem, imajo Bob Marleya, imajo Tupaka, imajo ono. Bo kaj, to ponavadi paše, če si potetoviran, da ga imaš nekje. Da imaš samo, ne vem, eno tako sliko in nič drugega. Ne, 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 ja, more, dobro, če je uklopljena, ja, ja, v sliv in to. Tudi dobro je, če imaš te realistične, da si tako pol cel realistično potetoviran. Nek stil da imaš, nek stil. Ne, ono, pirate shit, razumeš, ono, brez ozadja, brez... Gospod bolani doktor, stari, ko doktor zboli, kdo ga zdravi? Ha. Ha, zdravi, doktor. Čekaj. Imamo gumb. Ne, ta je badumc. Badumc. Okay, gospod Dril, imaš tiš kakšno vprašanje za nas? Ja, kako to, da ste se, kdaj ste se odločili, da boste delali podcast? Ko sem jaz dobil idejo in sem Juro to rekel, da igramo narediti podcast. In to je zdaj moj podcast. Lej, lej. Ne, ampak ja, valjda, sve se začne izdeje. Čakaj, in koliko časa ste, koliko časa delate? Ne, ne, dej se zabavamo, lepo povej, ko smo mi to našli. Veš kaj, toga fulga že reče, jaz to rečem. Ne, idejo, ne. Smo začeli prvo, jaz sem jedna delati neke biznise skupaj, in potem sem jaz rekel, jaz bi ful imel podcast, kaj naredimo podcast. Ja, jaz sem bil, fuck je, meni lepo debutirati, ja. Ja dore, in jaz dore. Sem šel na internet, poiskal najboljšo opremo, ki je bi bila za to primerna, naročil nam te opremo. In začeli smo... Še prej smo imeli koncept, ja, ne, bomo še... naročili opremo, ker bomo delali. Bomo ja. Že pogruntali kaj, ima bomo delali. Bomba. Pol smo naštudirali ime, smo tam, jaz sem pa ti, kaj če bili, zdaj člani bi bila dobra, ne, neki obal člani smo prvo razmišljali, ja. To je bila slaba, pa smo rekli, zakaj komplicira člani, pizda, s CH je da je international. Še CH, da ja. Je dobro za srč obili. Ja, ja. In pol smo šli, sem šel kupiti v, z Ano, tako sem šel kupiti ta stiropor, sem sprintal na papirje, veš, tipo obris. Okay. Vsake črke in izrezal pol z alfa nožem. Ja. Veš kaj, je ful dobra ena spletna stran, ki lahko ti ja. Si narediš dizajn in on ti vrže po A4 listov, koliko ko jih moraš printati. Ja. In ono si sprintaš. Ne, to sem z alfico. Tle, v tem studiju. Ha, drugače imaš, dobro, zdaj ste zrihtali. Zgleda res proper, ne? Drži se zgleda, stari, prav? Zgleda, kako da so lesene. Lepa, lepa. No. Ja, ful ljudi pri teh podcastih ne vloži toliko v opremo, v setup in spade tako. Ja, to, no. Pa, to pa se moram jaz malo si bom vzel, prej smo bilo kaj začeli, se neko umeli paket, da je vse ja. Zapakirano, da zgleda ja, proper. Ja. Tle pa mora Matej pa je poskrbel v bistvu, da so bili prvi podcasti zeditani in take stvari ja, pač, ja, tudi ja. Da idejno smo speljali stvari skozi, tako da moj idej je bil ta iniciacija, on je pol pa pomagal pri realizaciji. Okay. Tako da sva oba lastnika tega podcasta. Res, fanti, res, bravo. Tu je, veš kaj, mi je fora, ne? Mislim, prvi vtis je una fulkar šteje pri, kaj se pri vsemu, ampak pri temu show biznisu je tako, ne? Če bi vi, ne vem... Če bi mi zamudili, recimo, ne, danes, ne? Ne, meni te čale napisane v belo, ma ne, pusti to, jaz to je, bravo, zamujam ful. Ampak če bi imeli, ne vem, en dan bele, pa drugi dan prva roka, pa tretji podcast yeah. Jena Visela, pa veš, ful je ono, prvi paket. First impression naredi foro, ne, in zdaj, če ti uklopiš podcast člani in dobiš paket lepo osvetljeno, dobro se čuje, bla, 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 dobiš takoj nek, ono, ok, to je proper, ne. Mm. Jaz razumem, da noben ne more takoj na začetku biti že na nivoju, da nek proces nastajanja in pač izboljševanja je za vsako stvar jo, ne? Ampak dobro je, ko človek počaka, da ima paket in da ga pol ponudi. Razumeš, tudi jaz, ne vem, ta album, ne, sem ga dosti časa delal, da bo zgledal, uh-huh. Da bo uno, da bo nalepke, da bo plakat, da bo vse, veš, kaj ta prvi vtis ti naredi, ne? Ja, itak, ja. Jaz čez pol leta imam še plakat. Točno to, ja, da pol malo tweakaš, ne. To je, tle je tudi on bil za to, je rekel, da moramo zapakirati. Dopre ni bilo tamnila, vse je zrihtano, ja. Kako bo to zgledalo, vedno...
Veš, ni dovolj samo ideja, ne? Ideja in mora se pol tudi... Le, smo se lih najdemo, smo se našli jaz in da smo to zapakirali. Tako nekako. Bome, ja. Mislim, ne bi tudi... imeli teh odzivov takih, veš, tudi. Hm? Ne bi bilo odziva takega, da ni thumbnail, kot more ni klikov, da ni klikov, ni unga, da ni tega. Veš kaj, tudi kot ti rekel, če nimaš prem. Pač, ako nema, kot smo rekli, to je fucking stroporija, pač da se in liko zgleda proper. Ja, pač, če jeste, pejte narediti. Što da te prašam in pol mi zaključimo. Si kje študiral ti, moram prašati, ne sem u temu, TikToku in to za marketing, ali kaj? Imam TikTok, drill, črtica spodi komora. In kaj objavljaš zdaj, da te skurca? Šagra mi vela, ona pol imam žagra profil. No, nisi kaj fok ne najde. Još dajem to stage dive, ona malega klinta sam zdaj objavu. Ma ni, ni to to, ni to to. Kočela. Ne vem, ne vem. Zdaj bom dali par klipov, evo, njega gore na TikTok, pa lahko označimo, ali kaj? Na TikTok, na TikTok, razumš? Ma ne, dej, ne, prosim. Zdaj tle, ko to zaključimo, ti povem ene, dve, tri fore, ki, jo, to je grozno, to je grozno. Ja, ne, ti si v bistvu majstor, ne, TikTok. Ti znam, kaj pomagati, no. Si, uno, res, to sem ti tudi zanič rekel, da imaš verified in insane, to mi pomaga. Ja, edini kreator v Sloveniji. Ja. Edini. Fakt, mislim, za reč, ki dela v Slovenščini, ki je sam, ne, to. Edini, ki ni podjetje. Ja, eni so Dunkin' Devils, veš, oni ki kucajo, ampak oni so že international, ustavljeni, že ne vem kdaj. Štekam, ja. Ampak en, ki začel v Slovenščini, dela tudi v Slovenščini. Tudi jih je več, ne, ti si sam. Eden. Tako da. Ja, malo mi boš pomagal in to, veš. Zaseljem. Lej, hopneš ti na komadi, šti jaz dan 2-3-3 čez TikTok, to je to, evo, lej, roka, roka. Evo. Lič, če se prišli, hvala vsem, hvala vsem. Like, comment, share, subscribe. Zvonček. Zvonček. Poglejte drillovo trgovino. To je to. NTSD drill bo na redu, ne drill, fucking team bo na redu giveaway za ene rizle. NCD ti robiš CD? Ma ja. A dobro, okej, okay. Jaz tudi ga rabim, ki rabim ga v avtu. Kada CD ja ne dobiste, haha. Škoda, nisi prinesel še enega. Veš, da sem prav razmišljal, če biste kaj podarili. Bom pogledal, če imam v avtu. A dej, če imaš kaj... Ej, bom lahko zrihtali, daš enega rabljenega na... Če boste kaj mimo izola, ali neki lahko vam tu i... Na boš, lej, ko gremo na kosilo, ki smo zmenjeni, boš prinesel take ten CD. E, to, ajde, to. Pa lahko enega še. V glavnem bomo naredili zdaj giveaway, boste nekaj dobili, tim bo žrebal, hvala lepa drill, da si prišel. Tim bo spet ful pristranski, tako da morate mu biti všeč. Ja, a res. Kako gleda z eno... Ja. Da. Ne, full fair, ti prav naredi posodico, listke, imena. Listke izreže, razumeš. Na koncu vsaj lista imena. Ja, ja. Eno imena vseh listov. Da vidiš, to pa ga nismo. Ja, ne vem, ja, mogoče ne pozna vseh črk. Se zdaj pa. Ali še odrejeli, hvala, ki si bi z nami. Upam, da ste uživali, se ga. Čau, čau. Čau.